Dober večer. Danes bom govorila o poti, predvsem o moji poti do mojega notranjega miru. Vsak ima svobodno voljo, da se odloči ali za ljubezen, to, kar je tudi prva alineja 9. člena Statuta Društva za srečno življenje Belis, ali pa se odloči, da ne bo vključil v svoje življenje brezpogojne ljubezni. To je tako, kot če pridete na bencinsko pumpo in želite natankati bencin v svoj avto, pa vam rečejo, ni bencina. Ne morete se peljati. Če nimate več bencina, boste obstali na tej bencinski pumpi, dokler vam nekdo ne bo mogoče podaril 5 litrov bencina, pa boste lahko naredili nekaj kilometrov. Tako je tudi z brezpogojno ljubeznijo. Lahko jo dobimo od staršev, lahko jo dobimo od partnerja, lahko jo dobimo v cerkvi 5-10 minut, ko smo tam, če nas nekdo sprejme z ljubeznijo. Vendar, če nimamo svojega izvora do brezpogojne ljubezni, tako kot avtu zmanjka bencin, tako kot tudi nam zmanjka to gorivo za srečo in za notranji mir. Zato je tako pomembno, da smo povezani z izvorom življenja. Tako kot je drevo povezano s koreninami zemljo, s krošnjo, pa z soncem, svetlobo in živi, dokler ga nekdo ne odreže. In kaj je naša država naredila z zakoni, odloki? Odrezala nas je od Boga. Zato, da imamo krajšo življenjsko dobo, da imamo probleme, da nam uvenejo listi, da zbolimo, da se jezimo in da krivimo druge, kaj so nam naredili. Ampak rešitev je v vas. Imate svobodno voljo. Ne verjemite, da ste država in cerkev ločena. Jaz osebno tega ne vidim in tudi nočem videti, zato ker potem bi bila razdeljena. In v razdeljenosti ne more biti miru, ne zdravja. Če človek ne ve, kdo je in od kod lahko zajema to Božjo milost, to brezpogojno ljubezen, potem je odvisen ali od hrane, ali od bližnjega človeka, ali od sistema, ali od denarja. In notranjega miru ni. Jaz osebno imam več izkustev. Prvi del mojega življenja sem porabila svojo zalogo Božje moči in ljubezni, ki sem jo dobila z rojstvom, zelo hitro, ker je nisem obnavljala. To je tako, kot nekdo, ki ima poln tank, lahko pripelje 500 kilometrov v enem dnevu, lahko pa vsak dan po 2 kilometra, naredi pa se bo dalj časa vozil. In če ne bo imel znanja, kako ponovno napolniti svoj avto, ne bo mogel več voziti avta. Tako je tudi s to brezpogojno ljubeznijo. Vsak dan si moramo vzeti čas, da se napolnimo s to ljubeznijo, da se izključimo iz zunanjega sveta, od vseh teh motečih faktorjev, od mobitelov, od YouTubea, od prijateljev, ki nas mogoče celo sodijo, izkoriščajo, žalijo ali karkoli delajo, in se odpremo življenju. Da odpremo svojega duha življenju, ljubezni, brezpogojni ljubezni, ker moramo vedeti, da smo ljubljeni. Mi smo tukaj zato, ker smo postavljeni z ljubeznijo na ta planet. In nihče nima pravice nam kakorkoli te pravice
jemati. Še najmanj pa, da nas žali, da smo duševni bolniki, kadar smo žalostni, če nam družba recimo ukrade avto, ali če nam ubije otroka, ali če nam ga cepi na silo. Normalno, da ne moreš skakati od veselja, da rabiš čas, da zaceliš svojo rano, ki so ti jo zadali drugi, da odpustiš in da obnoviš svojo ljubezen do sovražnika. Jaz osebno sem rabila res dolgo časa, da sem odpustila ljudem, ki so meni kar nekaj krivic naredili. Zelo dolgo časa sem rabila, predolgo. Ampak moja rana je bila pač malo večja. Zato, ker je bilo zelo veliko ljudi, ki so bili vpleteni v sodbo. In ni bilo enostavno. Tudi gospodinja, če ima 2 krožnika za umit, 1, 2, 3 umije in je kuhna lepa in čista. Če pa dobi, da očisti od vseh državljanov Slovenije umazan krožnik, je to 2 milijona krožnikov. To ne more narediti v 1 sekundi, niti ne v 1 dnevu, niti ne v 1 letu. Rabi čas, da odpušča, da blagoslavlja. In jaz sem zato rabila pač 26 let, ker sem imela zelo veliko, da sem odpustila. Ampak ker sem se jaz osebno odločila, da želim notranji mir ponovno imeti, sem vztrajala in še vedno vztrajam. Imela sem primer ta teden, zelo zanimiv. Ena sestra v Kristusu oziroma prijateljica je reagirala in me je obtoževala nekaj, kar jaz nisem sprejela. Vi lahko sprejmete sodbo ali jo pa ne sprejmete. To je vaša izbira, svobodna volja. In bolj, ko sem ji dopovedovala, da jaz nimam nič s tem, da jaz nisem nič slabega naredila, da je to njeno gledanje, bolj je želela me prepričati, da jaz nekaj narobe delam. No, na koncu, po 1 tednu, pa je le napisala, vidim tudi veliko svojih zmot in napak in hvala, oprosti, rada te imam. Ja, včasih moramo svojim bližnjim dati čas, da spoznajo svoje lastne zmote. Gospod Jezus je rekel v situaciji, ko so prostitutko želeli kamenjati do smrti, da naj prvi vrže kamen na prostitutko, ki je popolnoma brez greha. In nihče ni vrgel nanjo kamna. In tudi Jezus ga ni in je rekel, pojdi in ne greši več. Kaj je s tem gospod Jezus mislil, ne greši več? Kaj je greh? Greh je sodba, greh je zamera, greh je nevednost, greh je ljubosumnost, greh je nespoštovanje bližnjega, greh je kraja, laž, nezvestoba danim obljubam. Veliko je grehov na tej zemlji. Premalo je pa brezpogojne ljubezni. Res premalo. Zato je tudi premalo mirnih ljudi in srečnih ljudi. Zato je vedno več duševnih težav. Ker ljudje niso povezani z izvorom življenja. Niso povezani z brezpogojno ljubeznijo. Tudi kar nekaj članov našega društva se je že izpisalo iz društva, zato ker imajo sodbe, zamere. Sami so se vpisali, sami so se izpisali. Nekateri so aktivni in hvala Bogu, da so, ker živijo v imenu brezpogojne ljubezni in so bolj srečni kot tisti, ki se pritožujejo, ki sodijo, ki gledajo napake v drugih ljudeh, ne na svoje lastne. In tako imamo v društvu kar nekaj res krasnih članov, ljubečih, poštenih, iskrenih. In hvala Bogu, da jih je vedno več. In jaz verjamem, da bo prišel dan, ko bojo vsi želeli biti aktivni v okviru Društva za srečno življenje Beliska. To ni niti moje društvo, to niti ni od Mihajla društvo. To je ime Belis, pomeni
povezava z brezpogojno ljubeznijo. Življenje, ki omogoča radost, ki omogoča notranji mir, ki omogoča, da smo zdravi, ker je ljubezen, je zdravje. Ker ni ljubezni, je stres, bolezen, smrt, ločitve, uboji, kraje. Ker je ljubezen, tam je harmonija. In več, ko bo ljudi, ki se bodo odločili za odpuščanje, za mir in spravo s samim sabo in z bližnjimi, več bo srečnih belih otrok v Sloveniji. In moja molitev je, naj se to čim prej zgodi. Se bo, slej ko prej bo vsak spoznal, le zakaj pa ne bi sprejel to brezpogojno ljubezen, če je zastonjski dar iz nebes, zakaj bi se ukvarjal z nemirom, z boleznijo, če je pa tako enostavno in tako preprosto. Ali mogoče rože na polju rabijo knjige, mogoče rabijo odloke, mogoče miro rabijo? Ne. One so rože in živijo svoje življenje. Niso zavisne sosednji rožici, delajo tisto, kar se reče, bivajo. So to, kar so. In če nam dovolijo, da smo to, kar smo, potem bo zdravje se vrnilo nazaj, brez stroškov, zdravstvene podpore, brez vladnih dekretov in sklepov in ukazov, ker je to narava življenja, da smo zdravi, srečni, ljubeči in v notranjem miru sami sabo in za izvorom življenja. In vsem nam želim ta notranji mir, ki je rezultat enosti z ljubeznijo brezpogojno. Hvala lepa za vašo današnjo pozornost. Draga Julijana, kam greš zdaj? Ja, najprej objem za tako lepo besedo. Hvala. Vsi smo rabili to toplo besedo, ker jaz sem bil mal danes in včeraj, ker sem te stvari pripravljal, me je tako srce bolo, ko sem videl to neumnost, ki za nekoga mogoče znanost, kaj bo dobrega naredil, kaj bo ne vem kaj vse, ampak ljudje Božji, kaj se iz tega skriva, jaz vidim. Predstavljajte si recimo s temi listki, bolanimi listki, da nekdo od teh mladih, ki niti ne ve, kako je listu ime, kam spada, narave sploh več ne pozna. In zdaj seveda je ta listek bolan, ima duševno bolezen in zdaj se bo bal naravo iti, ker bo srečal listek, ki ima duševno bolezen, ko so s tem poenoti. Jaz sem opazila, da so naši gostovi na žalost že bolani, ker iz zraka prihajajo dobesedno strupi za naravo, za rastline, za rožice, drevesa in ne nazadnje tudi za poljske pridelke in za vodo, za zrak, ki ga dihamo. In v korenini se mora to odpraviti. Naša vlada mora skrbeti za čisti zrak, čisto vodo, za lepe medsebojne odnose. Ne pa da tiste, ki delamo za to, ki spodbujamo ljudi za mir, za ljubezen, za spravo, za zdravje, da nas kaznujejo. Kakor češ, da posegamo v njihovo delo. Ne posegamo v njihovo delo. Mi tudi njim želimo zdravje, srečo, radost, mir. Vsem želimo. In to se bo tudi zgodilo. Zaradi tega, ker si vsak v sebi želi imeti spoznanje, kaj je pot do notranjega mira, in če imamo notranji mir, imamo tudi zdravje, in če imamo zdravje, imamo tudi lepo življenje. Hvala lepa, še enkrat hvala. Hvala tebi.